V mesecu oktobru bomo pripravili vrsto zanimivih dogodkov in aktivnosti, ki bodo obeležile 15. rojstni dan študentskega kluba. Izpostaviti želimo problem participacije mladih na področju mladinskega organiziranja, ki je postalo vse bolj razslojeno. Zato bomo v ta namen organizirali okroglo mizo na temo Mladinska scena v Šentjurju. Obeta se nam tudi razstava fotografij z preteklih dogodkov, razstava vseh klubskih majic, del koncertne turneje klubskega maratona Radija Študent, s čimer odpiramo sezono mini koncertov in dan odprtih vrat. Sklepni dogodek praznovanja pa bo večji koncert v začetku novembra. Dijaki in študentje se lahko vpišejo praktično celo leto, od oktobra naprej do naslednjega oktobra, ko dobijo potrdila o šolanju. Vsako leto je žal s tem velik problem s pridobivanjem potrdil, originalnih potrdil o šolanju. S tem se bomo letos spopadli na drug način, in sicer z dobrimi promocijskimi darili. Letos bomo ponudili našim že članom, ki bodo podaljšali članstvo, in bodočim novim članom, dvojna darila. Zbirali bodo lahko med eko flaško za vodo, tako imenovani ŠKMŠ odžejator, ali med USB ključkom s 4 GB. In seveda dobili bodo tudi ves ostali promocijski material, ki ga vsako leto na novo nabavimo. To so ŠKMŠ blokci, kuli, letos tudi badži oziroma te, kako se reče? Priponke. Priponke. Ne. Priponke. Broška. Broške in pa nalepke. Upam, da bo to pritegnilo čim več članov, čim več oziroma dijakov in študentov, da se bodo na novo včlanili oziroma podaljšali članstvo, ker je žal to potrebno vsako leto. Naš dizajner David je pripravil nov logotip našega zmajenožca Mojute v stilu 15-letke, ki bo tudi seveda uradni logotip skozi celotno praznovanje. Pripravljamo tudi tisk novih majic z novim logotipom in pa ves ta promocijski material, ki bo na voljo, bo seveda tudi v tem stilu. Torej, dogodk bo več. Kot sem že omenila, bo okrogla miza na temo Mladinska scena, ki bo v petek 21. oktobra ob 5. uri v Mladinskem centru Šentjur. Potem zanimiv dogodek bo tudi 15. oktobra z klubskim maratonom Radija Študent, s čimer odpiramo sezono mini koncertov, ki traja vse od oktobra do nekje aprila, maja. To bo 15. oktobra ob 21. uri, še prej pa razstava vseh klubskih majic in klubskih fotografij v prostoru. Razstava klubskih fotografij pa bo na stadionu, na ograji, torej nogometnega stadiona. Seveda si pa morajo vsi zacahniti datum 5. november, ko bo na sporedu sklepni dogodek našega praznovanja, to je koncert ob 15-letnici delovanja študentskega kluba Mladih Šentjur. Koncertni gosti, predvidevam, da so zaenkrat še skrivnost, bodo pa seveda kmalo znani. Da še odgovori na tvoje vprašanje o tem, kdo je vabljen na vse te dogodke. Na dogodke o praznovanju 15-letnice študentskega kluba so vabljeni vsi. Prvi vrsti seveda študenti in dijaki, ki so naši aktivni člani. Vsi bivši klubovci, ki so kakorkoli pomagali pri soustvarjanju in delovanju našega kluba. Seveda pa tudi starejše generacije, naši starši, strici, tete in vsi ostali, ki so zainteresirani kakorkoli, absolutno lahko prisostvuje vsem dogodku. Ti dogodki niso samo za študente, niso zaprtega tipa, ampak so na njih vabljeni vsi, ki jih to seveda zanima.